Danes v Pomurskem dnevniku. Sproščanje v zdravstvu. Znak Slovenija Green Bronze. Po sledih napredka. Pomurske raziskovalne nagrade. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Ta ponedeljek je prenehala veljati večina ukrepov namenjenih za zajezitev širjenja okužb s koronavirusom. Sproščanja pa so veseli predvsem v zdravstvu. Iz splošne bolnišnice Murska Sobota so sporočili, da po odloku o začasnih ukrepih za preprečevanje in obvladovanje okužb za ambulantne preglede odslej ni več potrebno izpolnjevati PCT pogoja. O tem, kaj je prineslo sproščanje ukrepov, pa je več povedala strokovna direktorica Soboške bolnišnice, doktorica Manuela Kuhar-Makoter. Sprostitev pogojev PCT je prinesla kar nekaj novosti, namreč vsi bolniki, ki so naročeni na ambulantne preglede, praktično ne potrebujejo več PCT pogoja, tako da bi so prost dostop do vseh storitev v ambulantnem delu. V naslednjem tednu ukinjamo vstopne točke, kar za nas pomeni, da bomo ta kader, ki smo ga tukaj imeli razporejenega, lahko pomagal na oddelkih, kar je zelo dobrodošlo. Obenem pa ni slabe volje pri bolnikih, ki že toliko časa čakajo, na primer eni dve leti, na preiskave, na diagnostiko in ambulantni pregled. Kljub sprostitvam se zavedajo, da epidemije še ni konec. Je pa res, da v tem trenutku je bolnišnica zasedla vse svoje kapacitete in sicer 339 bolnikov v tem trenutku imamo hospitaliziranih, od tega 60 bolnikov covidnih na navadnem oddelku in 14 bolnikov na intenzivni terapiji, ki so vsi intubirani. In v tem trenutku ne moramo še govoriti o tem, da smo covid premagali. Vidimo, da naš severovzhodni del Slovenije prihaja vedno z zamikom v ta visok val in potem seveda zmanjšanja števila. Mi v tem trenutku smo še zelo visoko, lahko rečem najvišje v Sloveniji. Ampak upamo, da bo tudi z terena manjši naval in da se bo v naslednjih 14 dneh tudi pri nas situacija izboljšala, tako kot v drugih bolnišnicah. V tem trenutku pa moram povedati, da je 14 intenzivnih postelj zasedenih in da nam pomagajo tudi druge bolnišnice s premestitvijo. Tako da danes in jutri 4 intenzivni bolniki odhajajo v Slovenijo, po Sloveniji, Ljubljano, Maribor, Celje in Slovenj Gradec. V splošni bolnišnici Murska Sobota pa so od včeraj sprostili tudi obiske. Morate vedeti, da določeni bolniki so pri nas 14 dni ali pa 3 tedne, lahko tudi več in brez svojcev je tudi naše zdravljenje oteženo. Tako da smo sprostili obiske za tiste bolnike, ki so v bolnišnici več kot en teden in pa seveda za tiste, ki so hudo bolani in umirajoči. Oseba, ki bi želela obiskati bolnika, pa kljub temu še vedno mora izpolnjevati pogoj PCT. Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota je za mestno občino Murska Sobota uspešno izpeljal postopek pridobitve in izpolnil zahteve trajnostnega razvoja in delovanja, ki jih za destinacije opredeljuje zelena shema slovenskega turizma. Mestna občina Murska Sobota je tako pridobila znak Slovenija Green Bronze. Pridobitev znaka prinaša prednosti predvsem na področju dviga prepoznavnosti in promocije destinacije prek nacionalnih in mednarodnih kanalov in je poklon vsem skupnim prizadevanjem in izzivom na turističnem področju v destinaciji. Pridobljeni znak je potrdilo, da občina deluje v pravi smeri zelenega trajnostnega razvoja in s tem omogoča razvojno priložnost občine in njene turistične ponudbe. Hkrati je pridobljeni znak zaveza k nadaljnim trajnostnim usmeritvam ter razvoju kakovostnih in inovativnih turističnih produktov visoke dodane vrednosti. Zelena shema slovenskega turizma je sistem oziroma certifikacijska shema, ki pod znamko Slovenija Green združuje vse prizadevanje za trajnostni razvoj turizma v Sloveniji. Destinacijam in ponudnikom ponudi konkretna orodja za oceno in izboljšanje trajnostnega delovanja in skozi znamko Slovenija Green zeleno delovanje tudi promovira. Nosilec zelene sheme slovenskega turizma pa je Slovenska turistična organizacija. Danes ob 18.30 minut na televiziji Ideja ne zamudite oddaje Po sledeh napredka, v kateri nam bo danes predaval pomurski akademik dr. Ivan Rihtarič.
Dr. Rihtarič v oddaji predstavlja vse pravno-politične, zgodovinske in druge okoliščine umora miličnika Alojza Bartola. Streljanje je bilo v noči iz 1. na 2. august leta 1955 ob 20 minut čez polnoč. Streljanje je bilo izvedeno z puško petelinko. Če kdo med vami lovec, ve, kaj je ta lovska puška. To je bila dvocevka z kalibrom 16 mm, polnjena seveda z šibrami, štirka in šestka, kaj to pomeni? To so milimetri. Bili so najdeni tulci, šibre, smodnik, zamaški za tulce in seveda gremo zdaj proti temu nakazanemu problemu. Puška bi naj bila, z vso odgovornostjo raziskovalca, zdaj povem, da naj bi bila, boste čuli ob koncu, kaj se je izkazalo, naj bi bila ukradena 22. julija leta 1955 pri Alojzu Lončariču v Negovi. Zakaj vprašaj? Tudi ob koncu bomo zvedali. To je bila starejša puška, naj bi bila ukradena, bi rekli, iz še nedograjene hiše, ob neki nevihti in tako dalje. Kdo je bil Alojz Lončarič? To je oče sedanjega častnega občana občine Gornja Radgona, Lojzeta oziroma Slavka Lončariča. Po streljanju, ki so ga čuli bližnji stanovalci, je osumljenec, ja še vedno govorim o osumljencu, bos pobegnil čez Radgonski mejni prehod v Avstrijo, kjer je pa bil prijet. Danes v oddaji Aktualno gostimo državnega sekretarja na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport Mitjo Slavinca. Slavinec je v pogovoru poudaril predvsem pomen Pomurske izobraževalne fundacije. Celotni pogovor pa si lahko ogledate že čez nekaj minut. Za nas Pomurce, Prekmurce, je gvišno tuj živeti najlepše na svete. Zato smo se že navadili, pa smo pripravljeni, ko se moramo bolje potruditi, kot recimo v centri. Pa to ne je samo za študente, tudi recimo naše gospodarstvo dosti žmetnej konkurira centri, kot pa tisti, ki so v Ljubljani. No, na srečo so se naši žefeji z dolgo spleti tisti najbolje uspešni usmerili prek meje, ki je Sobota isto daleč od Ljubljane, kot od Zagreba, Budimpešte, Dunaja in pa še kama dale. In na področju izobraževanja, na področju visokega šolstva so stvari seveda enake. In zavoljo toga smo že dolgo nazaj v Pomurji, kor prišli, ko bomo ob upozarjanju Ljubljane na to specifiko mogli face-face dosta napraviti tudi sami. In tu imam zdaj v mislih višno Pomursko izobraževalno fundacijo, kjer se zahvaljujem vsem donatorom in se nekako nam je uspevalo, ko smo v enom štiriletnem mandatu sikdar za en milijon, približno en milijon štipendij študentom dali. To je veliki penes, telko ga niti ena druga regija v Sloveniji ne da. In tu seveda na prvem mestu mestna občina Murska Sobota, ker davle relativno glede na proračun še sikdar daleč največ penese za štipendije. Fajn so pa sledile seveda tudi k druge občine, občina Beltinci, občine Moravske Toplice, Tišina in še nešterne v mogoče malo menjšem obsegi. In pa seveda naša podjetja, ker se zavedajo toga, ko je ležej zazidati, peneze dobiti za zazidati fabriko, pa notri kupiti mašine, kak pa te za te mašine postaviti ljudi, ko doznali z njimi delati. In ja, Pomursko izobraževalno fundacijo gli zavoljo toga tako izpostavljam in sem hvaležen, pa se zahvaljujem vsem, ko pri tom deli pomagajo, zato ko na te način smo fejst približali znanje našim študentom. Pomurska izobraževalna fundacija pa v sodelovanju s Pomursko akademsko znanstveno unijo razpisuje Pomursko raziskovalno nagrado za leto 2021 v štirih kategorijah. Rok za oddajo prijave pa je 28. februar. Danes zjutraj je prišlo do prometne nesreče s smrtnim izidom. Po poročanju Uprave za zaščito in reševanje Republike Slovenije
je ob 7:52 minut v naselju Vučja vas, občina Križevci pri Ljutomeru, osebno vozilo trčilo v stanovanjsko hišo. Voznik je podlegel poškodbam na kraju dogodka. Policisti policijske uprave Murska Sobota so danes v naselju Vučja vas obravnavali prometno nesrečo, v kateri je kljub oživljanju umrl 67-letni voznik osebnega avtomobila. Voznik je iz dozdaj neznanega razloga, brez zaviranja in zanašanja, zapeljal naravnost ter trčil v hišo. Gasilci prostovoljnega gasilskega društva Ljutomer so zavarovali kraj dogodka, odklopili akumulator ter nudili pomoč reševalcem nujne medicinske pomoči in vlečni službi. Vse okoliščine nesreče oziroma dogodka in vzrok smrti se še ugotavljajo. Na spletnem portalu Sobota Info si lahko danes prebenete, kje dobite najbolj slasten krof v Pomurju. Več zanimivih vsebin pa poiščite na spletni strani sobotainfo.com. Jutri bo pretežno oblačno, popoldne pa se bo od severozahoda počasi jasnilo. Danes smo imeli pretežno jasen dan s temperaturami okrog 10 stopinj Celzija. Opoldne smo v Murski Soboti namerili 10 stopinj, v Radencih 11, v Lendavi 12, v Krajinskem parku Goričko pa 9 stopinj Celzija. Jutri dopoldne bo pretežno oblačno. Popoldne se bo od severozahoda počasi jasnilo. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli nič stopinj, dnevne pa okoli 7 stopinj Celzija. Jutri dopoldne se bo pooblačilo. Sredi dneva bodo že krajevne padavine, ki se bodo popoldne in zvečer okrepile in razširile na vso državo. Meja sneženja bo sprva med 800 in 1000 metri nad morjem, zvečer pa se bo približala nižinam. Zapihal bo severovzhodni veter. V soboto bo na zahodu po večini sončno, drugod spremenljivo do pretežno oblačno. Na vzhodu bo možna kakšna kratkotrajna ploha, pihal pa bo okrepljen severovzhodnik. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 1 do nič stopinj, dnevne pa od 7 do 9 stopinj Celzija. Pa smo pri koncu še enega pomurskega dnevnika. Več informacij pa lahko kot ponavadi poiščete na naši spletni strani www.tvideja.si. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do jutri.